Papež Frančišek je na Veliki četrtek v Baziliki svetega Petra dopoldne daroval krizmeno mašo, med katero je posvetil olja, ki se bodo skozi leto uporabljala v rimski škofiji pri podeljevanju zakramentov. Ob tem so somaševali kardinali, škofje in duhovniki, ki so med bogoslužjem obnovili svoje duhovniške obljube. Med nagovorom je sveti oče v ospredje postavil dve okolji, v katerih Gospod pretirava svojim usmiljenjem, to sta srečanje in odpuščanje, in v teh dveh okoljih, kot je poudaril, se ne smejo bati pretiravati tudi duhovniki. Vsak od nas je v svojem življenju izkusil Božje usmiljenje, zato je Frančišek vse duhovnike in škofe povabil, naj Gospoda prosijo, da jim pomaga razbiti omenjene vzorce, v katere pogosto popredalčkajo preobilico njegovega srca. Pozval jih je še, naj izstopijo iz ograd, saj je lastnost Božjega srca prav ta, da je prepolno usmiljenja. O odpuščanju pa je poudaril, da Bog vedno pretirava z usmiljenjem in nam brez umestnih korakov pomaga preiti iz najglobljega sramu v najvišje dostojanstvo. Obenem pa je papež Frančišek odločno opozoril pred preveč zapletenimi teologijami, ki nas oslepijo. Sentiamo che la nostra anima se ne va assetata di spiritualità, ma no per mancanza di acqua viva, che beviamo solo a sorsi. Čutimo, da je naša duša žejna duhovnosti, pa ne zaradi pomankanja žive vode, ampak zaradi preveč lahke duhovnosti. Čutimo se zaporniki in sicer ne zaradi zidanih zidov, ampak zaradi virtualne posvetnosti, ki se odpre in zapre s preprostim pritiskom na gumb. Di invalicabili mura di pietra o di recensioni di acciaio. Ma da una mondanità virtuale che si apre e si chiude con un semplice clic. Siamo oppressi. Zatirani smo, vendar ne zaradi groženj, kot mnogi drugi ubogi ljudje, ampak zaradi privlačnosti številnih potrošniških predlogov, ki se jim ne moremo otresti, da bi lahko hodili svobodni po poteh, ki nas vodijo do ljubezni, do naših bratov, do Gospodove črede, do ovac, ki čakajo glasu svojih pastirjev. Je dejal sveti oče, Jezus pa pastirje po njegovih besedah prihaja preobraziti od ubogih slepcev k nosilcem, usmiljenja in tolažbe.